No in kaj se je dogajalo v tem času med junijem in med oktobrom 91. leta? Torej, letališče Cerklje je bilo določeno v projektu Jugoslovanske armade kot zbirališče materialno-tehničnih sredstev armade in so iz vseh vojašnic Slovenije vozili tehniko v Cerklje, odkoder so jo potem z avioni vozili na jug. Tako da vsi ti transporti so morali biti najavljeni takrat in smo jih tudi spremljali oziroma ugotavljali, ali so potekali v skladu z dogovorjenimi kriteriji, ki so bili sprejeti med armado in Slovenijo. Teh dogodkov je bilo veliko in v bistvu so se zaključili res 25. oktobra. Razen tega je bilo tudi več sovražnosti še v tem obdobju od julija do oktobra, torej kljub temu, da je bilo končana vojna, formalno 7. julija, so se še dogajali konflikti zlasti med pripadniki Jugoslovanske armade in pa civilnim prebivalstvom, tako da je bilo več konfliktov na območju Cerklje in pa, naprimer, če omenim še diverzije na daljnovode v Posavju, ki so jih izvajali pripadniki specialne enote iz Niša. Gospod Supančič, bi tu še kaj dodali, kar se tiče vojske, pravzaprav teritorialne obrambe? Ja, teritorialna obramba je prav tako imela potem precej nalog, bom rekel, po končani vojni. Klicale so se tudi nove enote. Počasi se je teritorialna obramba spreminjala v Slovensko vojsko. Nekatere enote so se razformirale. Sam osebno, ki sem bil pripadnik rezervnega sestave teritorialne obrambe od leta 1984, sem po 18. juliju 1991 potem nisem več bil aktivno vključen. Seveda sem pa te zadeve spremljal. Naloga teritorialne obrambe je bila potem tudi oziroma ob koncu, ob umiku tudi prevzem teh objektov. Moramo veriti, da tu v Posavje je imelo že tako torej in med samo vojno in po njej in tudi danes obstaja največji vojaški kompleks v Sloveniji, to je letališče Cerklje ob Krki, preko 600 hektarov. Izredno močna enota, ki je bila takrat na začetku vojne, letalska brigada tukaj. To je bil ogromen objekt, ki je bil tudi zaminiran. Minska polja, ki so bila postavljena na te objekte, je trebalo potem po umiku prevzeti. Bili so v zelo slabem stanju. Na samem letališču armada, ki se je umikala, je kar se je dalo, je tudi uničila, veliko tega odpeljala s sabo, tako da naloga teritorialne obrambe oziroma Ministrstva za obrambo Republike Slovenije je bil prevzem teh objektov. Drugi objekt je bil potem še v Slovenski vasi, to je bil tako imenovani remontni zavod, ki ga je imela vojska, pa potem manjši objekti v Žadovinku, izven Cerkelj ob Krki, ter pa raketna baza tamle proti Velikem Raševu.